Mislim, da smo kot ekipa vse najbolj ponosni na prejšnjo, na lansko vrstitev v Ligi prvakin. Mislim, da tudi letos ciljamo visoko, da pridemo čim dlje in smo praktično ponosni na vsako zmago, ki je doseženo skupaj v ekipnem duhu in pustimo srce na igrišče za vsako, na vsake tekme.